No, pa preden zajadrava malo bolj konkretno vprašanje, nam mogoče vsaj malo razložiš o AIK metodi, kaj je njen namen, pa tudi mogoče, kako si prišel do vsega tega znanja, ki ga zdaj predajaš ljudem prek online programov, prek učiteljskih seminarjev, individualnih terapij. Pa malo mogoče si daš mikrofon glih malo bližje. Glavni namen AIK-ja je urejevanje kroničnih stanj. V bistvu je to nadaljevanje pa nadgradnja klinične somatike, ki sem se učil pri Marti Peterson, ki je razvil Hana, Thomas Hana, s tem, da sem pač pa s prakso, ker zdaj Marta nas je klinično somatiko učila takšno, kot je Hana razvil, sprav ni nič šla v nadgrajevanje, ampak je v bistvu učila identično, ko je on učil svoje učence. Sicer to je bilo leta 90, tako da je to že bilo že takrat, ko sem se jaz učil, je imel ta časovni zamik, ampak sem opazil pa skozi svoje delo, pa tudi učenje, da je na veliko področjih pomanjkljiva oziroma da dejansko ne omogoča dovolj globoko soočenje s dejanskimi težavami, ki jih imamo potlačene ali pa prikrite v sebi s pomočjo kroničnih mišičnih zakrčenosti, da bi stranka, s katero sem delal, v bistvu dosegla trajnejšo spremembo ali pa ko sem imel stranke z močnimi blokadami, z močnimi zakrčenostmi ali pa recimo skoliozami in podobno, enostavno nisem prišel mu blizu, čeprav sem videl, da on želi, da jaz želim, enostavno je bil odpor iz telesa ali pa iz podzavesti toliko močen, da enostavno je pa vaje izvajal bolj rutinsko. Je, sicer vsakem je pomagal, da je bilo boljš, samo ni bilo dosti boljš. Zato je pa pač tudi moja žena, ki je se pogovarjala z mano po terapijah, ko sem jih imel z ljudmi, kaj je bilo, kako je bilo, opazila ali pa spoznala, da dejansko je treba dopolniti stvari in potem je postopoma iz klinične somatike nastala AIK metoda, ker je bilo pač že toliko sprememb pa dopolnitev na tist, kaj je Hana razvil, da ni bilo več smiselno, da je isti ime, ker pa je to popačitev ali pa nejasna komunikacija, ki je pa v bistvu en od glavnih problemov, zakaj imajo ljudje kronične težave. Tako da, AIK v bistvu iz tukaj izvira vse skupaj, tako da tudi namen AIK-ja je, da zmanjša notranje prepreke ali pa zavrtosti blokade, da telo ne more primerno vplivati na zavest osebe, kar pomeni, da oseba izgubi sposobnost, da zavest uporabi za iskanje boljše pa bolj učinkovite rešitve, ki jo ima v podzavesti, avtomatizirano, zaradi tega, ker spozna, da je razlog za kronično stanje pa kronične bolečine, ki jih ima, ta, da njegov avtomatizem, se pravi njegov limbični sistem, njegov podzavestni del možganov, ni dovolj dober, ni dovolj visoko učinkovit, da bi lahko neko stanje urejeval na primernem nivoju, da ne bi telo z bolečinami sporočal sistemu, da nekaj ni ok. In zato tudi imamo zavest, da opazimo, da nekaj ni ok in potem razmišljamo o tem, najdemo boljšo rešitev, poiščemo primerno pomoč in potem dvignemo tisto, kar ni dovolj učinkovito in s tem ustvarimo, da se kronično stanje umakne. Ne? Sam do tega bi mogli priti že, ko bi dlje časa imeli akuten problem, bi mogli ugotoviti, aha, to, kar znam, to, kar obvladam, to, kar imam, to, kar sem pridobil od svojih prednikov, ni dovolj dober,
da bi lahko funkcioniral v takem odnosu. Torej moram narediti upgrade ali pa update tega, kar imam. Ne. V bistvu s tem se IQ, če bi to povzel zelo na kratko, ukvarja.